V finale, izgubil smo nastop v finale, ampak to tretje mesto je dobro, dobili smo medaljo, zadovoljni smo z rezultatom. V tekmi za tretje mesto ste bili sila razigrani, saj ste domačine premagali kar z 10-1. Ja, potrudili smo se, manjkal nam je en igralec, Jani Šin, zato smo še za njega malo dali. Kako ste v tej sezoni trenirali, so bili naporni treningi? Ja, treningi so bili naporni, imeli smo jih trikrat na teden. V treningi smo delali s polno paro. Sami ste dosegli obilo zadetkov, kateri vam je pa teh zadetkov najljubši? Vsak je po svojem najljubši. Kako se daje naprej? Še jutri bo pa zlata. Ja, jutri imamo še po meru 15 in upamo, da bo tam zlata.